motivacija na vrhuncu, ker se trener res posveti vsakemu posamezniku, pri vsaki vaji ga usmeri, popravi, osmisli vajo, ne? To absolutno. Po drugi strani pa tudi sem Boštjan Velički, prihajam iz Sladkega vrha, star sem 23 plus 23 let. Zaposlen pa sem državni upravi in sicer na področju varnostnega sistema Republike Slovenije. Prvi tisti inicijator je bil moj sin Luka, ki tudi obiskuje fitness pri tebi. Tako da jaz sem ravno takrat sem eno poškodbo stopala, ker sem bil odsoten iz nekih drugih aktivnosti 3 mesece, tako da sem pol iskal neko aktivnost, da se vrnem na neko pripravljenost. On mi je povedal, trenira tu, pol naj je konektal. Sem prišel k tebi na razgovor in si me že v razgovoru prepričal z načinom treninga, ki si mi ga obrazložil, da je to za mene, da to, kar rabim, in sem se pol odločil, pa pol tudi ostal. Pomisleke sem imel takšne, jaz sem v preteklosti, predvsem mlajših letih sem se kar predvsej v klasičnem fitnessu ukvarjal z nekimi treningi in me predvsem zanimala tista neka raznolikost vaj, ne. Tu sem moče malo bil v dvomih, ampak ko sem 2-3 treninge pri tebi naredil, sem videl, da imaš tisto inovativnost, inovativne vaje, drugačne vaje, pa sem takoj vedel, da to je to. Ja, mislim, da so spremembe kar hitro sem jih opazil. Jaz sem bil že pred tisto poškodbo, ko sem jo omenil, kar dosti aktiven, predvsem s tekom, pa kolesarstvom, pa moče neke druge raznovrstne športe. Pa ko sem prišel na trening, sem videl, da sem predvsej padel v 3 mesecih, potem pa se ta forma, bom rekel, kar po nekaj treningih hitro začela spenjati. To sem opazil tudi pri teku, tako da sem kar hitro, bom rekel, v mesecu dni sem videl, kar že je takoj napredek. Ja, najboljše se mi sigurno vtisnili spomin ti challenge, ko jih organiziraš tak tedensko, pa na 14 dni, da imamo nekaj drugačno, pa malo bolj zdržljivostno, ne. Ker prve 2 challenge, ko sem šel, se spomnim, sem kar, bom rekel, kri pluva, da sem jih preguril do konca, ne, treninga. Pol pa se je to že malo spremenilo, sem že lahko bolj intenzivno, bolj tisto, bom rekel, lažje sem prišel do končnega cilja. Si pa ti dobro opazuješ nas, ko treniramo tu, ne, pa že to prilagodiš, tako da nikoli ni lahko, ne. Tudi predvsem po challenge-ih sem si zapomnil, da sem videl napredek pri sebi. Predvsem jaz tu sicer ne ciljam na neke visoke številke, predvsem ciljam na neko vzdržljivost, ne, pa regeneracijo, da se po nekaj aktivnosti hitro regeneriraš. Predvsem tu sem opazil, recimo, ko sem, ne vem, delal bench, na primer, ne vem, 70-80 kg, sem na začetku, ne vem, 10-krat, na primer, sem že imel tam zadnje 3 ponovitve, kar bom rekel, ne težave, ampak sem se mogel fejst potruditi, potem pa se je s časom opoznalo, da ni bilo več toliko težav. Ampak ti, tako sem rekel, ne, ko opazuješ, pa nas vedno približuješ maksimumu, si pa mi dvigoval pač težo in tako da, predvsem potem, ja. Predvsem, kar opažam, ne, pa še zmeraj vidim ta napredek, je to, ne, da ko sem pri drugih športih pritekal, ko je starstvo, tudi mnogo imeti malo neke veteranske lige, igram pa druge tekmovanja, da je tista regeneracija že med aktivnostjo predvsej hitrejša, predvsem tu vidim tisti napredek. Ne. Ko si utrujen, takoj pol spet se aktiviraš, tako da tu predvsem vidim to razliko. No. Velika prednost teh treningov v tej skupnosti pri tebi torej je ta, da so res raznovrstni treningi, da ciljaš ne samo na tiste osnovne skupine mišic, ampak tudi na tiste, jaz sem rečem, mikromišice, ki so sicer pri klasičnem trening ostajajo mrtve. Tu pa jih ti aktiviraš, tako da v bistvu si bolj vzdržljiv, bolj tudi se pozna na vzdržljivosti, pa tudi na moči v končni fazi. Ja, prijateljom bi sigurno rekel, ne, to, da je motivacija na vrhuncu, ker se trener res posveti vsakemu posamezniku, pri vsaki vaji ga usmeri, popravi, osmisli vajo, ne? To absolutno. Po drugi strani pa tudi to je motivacijski dejavnik, da vidiš ostale, da se res trudijo, nihče ne obupa in da je res, ko pristopiš noter, pa začneš trenirati v skupini, kakršnekoli že je, se stalo na tisti dan, da niti ne pomisliš na to, da ne moreš, da ne zmoreš, predvsem to. Bistvena razlika je predvsem tem, tako sem rekel, ni tistih rutinskih vsakodnevnih ponavljam vaj, ampak je vedno nekaj novega, res je inovativn. Predvsem tudi sam, bom rekel, kreiraš neke nove vaje, ne, ki jih druge ne najdeš. Predvsem to je tista bistvena razlika, da je raznovrstnost, pa to, da se posvetiš, predvsem to.
Meni je všeč predvsem to, da smo res raznolika skupnost tukaj, se pravi od mladih fantov, deklet do starejših. Glavnem, predvsem to vidim, da se lahko malo primerjaš najprej s prijatelji, ki jih poznaš, pa tu malo tekmovalnosti, ki je moče zabavna, ampak na koncu tudi resna, ne? Da tudi sam sebi s tem pomagaš oziroma gre na bolje. Po drugi strani pa tudi to, da se lahko s temi, bom rekel, mladiči vidiš, koliko oni trenira, pa koliko ti, da kljub moče nekim malo par letom razlike, da še kljub temu lahko pariraš tudi mlajšim, ne? Predvsem, če si sve dosleden, pa se res posvetiš treningom, tako treba.